Živjo družba, Sašo še enkrat z vami. Tokrat imam možnost, da vam predstavim en super izdelek, Nutrendov Flexi Drink v praškasti obliki. Je v bistvu prehrana za sklepe s popolno zgradbo. Flexi Drink je preventivni in regenerativni sistem za vezivno tkivo. To so sklepi, sklepni sestanec kite vezi. Sestava, ki je v samem izdelku, je preverjena oziroma narejena po najnovejših metodah in standardih, ima zelo, zelo učinkovito delovanje. Zdaj, kaj v Flexi Drinku samem je, so v bistvu znotraj najdemo osnovne gradnike vezivnega tkiva, kot so glukozamin sulfat, hondroitin sulfat, kolagen, proteine, peptide, sestavine, ki se delujejo pri sami stimulaciji zdravilnih procesov, kot so vitamini C, B6, D3, sestavine, ki se delujejo pri hidraciji medceličnih procesov in pa sestavine, ki preprečujejo osteoporozo, kot so kalcij in magnezij. Glavne značilnosti delujočih sestavin v Flexi Drinku. Glukozamin je sestavina, ki je prisotna v človeškem telesu, telo jo proizvaja iz krvnega sladkorja. Pomembna je zagibljivost sklepov. Hondroitin sulfat je osnovni gradnik za nastajanje in obnovo veznega tkiva. Znanstvene študije so pokazale, da je hondroitin sulfat naravno alternativno zdravilo za artrozo. Hialuronska kislina v hrustancu je to ključna sestavina medcelične matrice, sklepna tekočina, ki zagotavlja mehkobo, elastičnost in viskoznost. MSM je organska žveplova spojina, ki je pogosto prisotna v telesu. Zaradi svoje antioksidativne aktivnosti pomaga pri zaščiti hrustanca pred poškodbami, ki jih povzročajo prosti radikali. L-prolin, aminokislina, ki je nujno potrebna za nastanek kolagena, pospešuje regeneracijo poškodovanega hrustanca in ligamentov. Sam izdelek je v 400-gramski embalaži, ta moj je z okusom jagode, obstaja več sadnih okusov, zelo so okusni, moram povedati. Uporaba, ta napitek priporočam vsem športnikom oziroma vsem, ki so dosto obremenjeni, kolesarji, tekači. Jemljemo ga na tešče zjutraj v vsakem primeru in to 10 gramov za zaščito vezivnega tkiva in pa za tiste, ki so malo bolj obremenjeni v primeru poškodbe ali pa večje obremenitve, 20 gramov na tešče, se pravi tudi zjutraj. Odlična zadeva, obvezno kupiti, če rabite